Živijo na en krasen zimski, dejansko sončen dan, samo še sneg fali. In Elija, kaj imamo mi v avtu? Kolo. Kolo, a? No, čakaj, naš fant je imel koliko let dole? Koliko si bil star? Elija, ne po avtu risat. Koliko je to? 5 let si bil star, ne? Ajde, da pa hit odpri prtlažnik. Da vidimo, kaj je noter. No, daj. Možeš pritisnit. Vidiš? No, tole je en gospod, ne? Ko smo hodili, je vprašal, kaj je tukaj noter, ker tole piše. In notri je kaj? Kolo. Kjero kolo? Rdečo. Rdeče, ja. Vum, rdeče kolo. No in mi, da bova ga se šraufala skupaj, ne? Ker jutri gremo spet na Kranjsko zimsko tekaško ligo, na Brdo, se pravi okolj posestva Brdo. In Jasmina bo tekla, Emanuel bo v vozičku, Elija bo pa na ta novi rdeči raketi. Zato, ker onle zelen, 16-colski mu je že čist premalja, ne? Daj pa zdaj 20 col, tako da bo mogoče za malo več, kot pa eno leto, ne, kakor je bil prejšen. Neučakano si je na višku. No, nisem ji dal iti po Olfa nož, ne. Tako, evo, a ni ratala. Hev, kolo! Evo ga, Marička, a? Oče, mi lahko daš kole? Prvo, aha, to je vse zvezan. Spravi, vse v enem. Evo ga. O? Na, evo, pej se pelet. A? Zaščiten v nulo. Je, ne? Ja. O? Serviser se kar usedo. Po mojem ne bova rabila druzga kot imbuse. Čeprav vidim, da je nek tork s temle. Tako da, mogoč bi mogel iti še enkrat noter. No. Ne vem, zakaj imam stojalo, a ne? Za tole, a ne da? Za servisirat? Ja. Evo ga, takole to zgleda. Oči, jaz sem tole vtaknil dol. Še prestavim, a ne? In čisto. Treba zelo pucat. Špucal ga, dober? Ja, sam tole se vtaknil. Ja, ne, lej, to ima pa klele. Tole os. Evo. Evo, to pa še noter. Pa prije pa kle gor, lej. Bo vse naredila. Šraufanje biciklu, moram reči, da mi kar gre, no. Ker tudi svojega, skozi šraufam, oziroma svoje tri. Da ja, to mi je tudi fajn, no. Tako da je tak hobi. Edin me jezi, ne, če kaj narobe. Tako da, gre tudi k mehanikarju, velikrat. No, da prije pa balanca takole gor. No in evo, jaz sem pomočnika. No, kjer bo ta prav imbus? Ta. Kjer je barve, no, tako rekel. Siva. Lej, veš kaj mora odšraufat? Lej, tele dva. Ta. Elija, tele dva. No, kjer bo ta prav? Ta. Ne, probaj. Ajde, vzam, jaz pravim, da v rumen. Ajde, vzam rumenga. Tukaj, lele. Ajde. Dobro, probiva. Evo, a pa še? No, težko je takole z levo, ne? Ker nisem levičar. Pa še, ne? Je. Jo. Kaj praviš? Je. Pa še? Sam drugač bi bolj pasal tale siv, to malo. Izravim tega kolesa bi rdeč pasal, a ne? A bi? A ne? Jo. Jo. Ajde, greva mi, da to se stav zdaj. Kam pa dam to? O, evo ga. A ja, še taco morava, ne? Taco so pozabila. Bova, ne? O, evo, taca. Da ustav, a ne? Laj ga, o, kva je dober, ej. No, prid ga pogledat, no? No, Elija, pridno sem je ti pospravila, ne? Kaj sem mu naročil. No, daj, da vidimo, ha? Orang. Zvanček. Zvanček še pride, ha? Orang bicikel, ha?
Maš ti tole. Lega. Nor bo letel. Je to, kaj ga vžgonil? Ja. Orang. Raketa bo letel. Ja, ti si raketa, ne? A ti to veš, da imaš ti zdaj že prestave, le? Le, menjalnik, le. Boš mogel se naučiti klele prestavljati. Tole. A? Pa tole, zobni, gonilka, ni da ni. Dobra roba je to, dobra. Dobra bolja. No, to je oddelija že tretji vum, ne? In to je smena takrat zavohala, jaz to spoh nisem vedel. In moram reči, da so res BP, tako da bom imel tudi unle, ki tamle gor zdajle spi. Lahko brez problema še vse bicikle. Pa, mogoče je kakšen pola, ne? Pa bomo pa tako prodali to naprej, ne? Oziroma dal, prodal, kukorkol. Pa bojo še vedno služil naprej. Kaj imaš pa to? Blaten! Blaten ta stara, ne? Lej to, ja. No dej ga zraven vrpel, da vidimo razliko. Dobro, bomo pa enkrat umil tole. Ajde, vrpel ga zraven tjale, v tanomu. Ja, sam tole pa mo enkrat moga loči umil. Ilija, taco imaš dol, no? Lega. Je nas zdaj opust, ne? Ajde, lej to. Ha? Kaj razlika? To je to, evo, še za bidon smo dal, pedala, vse, a ne? Ja. Čelado na bučo, a ne? Koliko je trda, je. Ajde, pet. Kolo. Da vidimo. Čaki, malo zdic ti spustil, a bo v redu. Vse bo v redu. Ne, vse bo v redu, veš, kaj boš gonil, ti bo pa glih fajn. Ajde, pet, rikverc. Ajde, da bo hitro, gor pa dol po ulici. Ne. No daj, ajde, goni. Wow, a? To je malo boljš. A? A letiš, Elija? Ja. A? Jaz tako mi lovim. No, kako je? Povej. V redu. A samo v redu? Ja. A je super? Super. No. Če v redu, je pa v redu, a ne? Greva dalje. Ja. Testna vožnja. Bolj pa grem jaz po Alkartu, zaradi tega, ko imam jaz širok telo, oči. Vidim, vidim. No, off-road, prav da gre. Dobri den. Dobri den. Dobro jutro. No, tako kot smo rekla, gremo na Ligo okoli Brda. Tako da smo redi. Jaz sem malo zaspal. Tako da smo malo pozni. Ampak bomo prišli. Pravočasno. Taran. A, robe je. Kuku. Priprave v polnem teku. Imaš v redu. Babi. Ja. Babi. Tako, evo, le. Kaj imaš še drugo dava? Bo boljšo, veš. No, tukaj smo na posestu Brdo. Teče se pa okoli in okoli. No, prvi tek z Emanuelo, Tom. A gre raketa tule? Je raketa gre, samo neko bo šla mami. Pogon. No, una raketa je pa že tamle. Že gre, že gre. Ajde, mami, lovi, lovi. Kako ti gre, Elija? Dobar. Bolje ti. Zaostajaš. Zaostajaš. Zdaj se sploh ne kadi tok. Minus 4 je drugač, ko je kar hladno. Da sem ostal sam in se grem ogret, pol pa gas. Danes nas bo velik, ne? Že ogrevajo vsi. Ho, tele zamenjati za tele. Da bo kakšna sekunda po kilometru hitrej.
te so karbonske in res se pozna precej bolj odzivne. Teče pa še vedno treba, ne? Mi čakamo očjo. Eli. Ja, zdaj pa nimamo sabo, veš, Elija je žejen. Sabo pa nimamo, zato ker bi bilo tako ali tako toliko mrzlo. Elija, vse ko pridemo, učirimo očjo, rekli, da pa ne se prav. Zdaj, ja, pošlo. Jo, Eli, zelo dobro gre, vlada to kolo. Že v prestavo si si dal, ne, Elija? Bravo! Kaj pa je Manuel? On pa opaznuje, pa si misli, za tole ste me tako hit zbajkal. Ja, seveda, dajma, oči, bravo! Elija, umakn se! Evo, Elija poslušal navodila. Kaj, deda? Evo, in še drugi tekači. Še ujamemo drugega. In potem gremo naprej. Dajma! Bravo! Dajma! Finito, kar šlo no. Pa sem pa malo zmanjšal drugo polovico. Pa hiter sem se že oblekel, hlače gor, ker mi je ta mal skor zmrznu, ne, ker je -4, ampak zdaj pa bo, sem že ogret nazaj. 3, 4, zdaj. O, kake mišice, Lija, bravo. A si močen? Dajmo zadnjih 150. Da pa še našim nasprot. Da vidim, kje so. V kontrasmeri. No, jaz ne vem, ampak starejši, ki sem, ne, bolj mi je mraz in danes je res, danes je tako mraz, ne, pa -4, ne. Se spomnim enkrat na Uršli gori, ki sem tekel, bilo pa -21, ne. Pa je glih tako šlo. Takole smo jih dočakali. Raketa! Bobi! Njega. Je zaspal. Zaspal pa zavedi. Greva dirkat, ja? Ajde, pet. Komi ga lovim, komi! Mamo, čajeka. Kaj, žejem? To ne velja. Poglejte to. To ne velja. Vlečna služba, Bobi. Pa spremljevalec Elija. Bobi. Evo ga. Pazi pa ga. Ajde, prehiti. No daj. Kaj kolesar, a bo? Ja. A bo? A, ja, gre tale raketa rdeča? Gre? Kaj, Bobi, ja. No, Bobi ima tole gor, da ne vleče, ne, toliko. Zato, ko on je znan, da zelo, zelo vleče. Ampak, da je tole, ali je bil pa že utrujen, ni očke vleko, ne? Ja. Ja. Rukavice bom dal dalje. Pa čajka, ne? O, a, vrel. Vrev čaj. Zdaj ga malo odloži, da se ohladi. Tako, ja. Je lahko. No, Elija ne more brez te knjige, a ne? Kaj so to? Dinozavri. Dinozavri, ne? Čajek, se tudi že hladi. Komplet delegacija. Kaj je, Manuel, si zmogel? Se naspal? Manuelo. Tok je mraz, da še v avtu. Sapa. Moram reči, da so vsi že kar hit šli, ne, kar je logično. Tako da se pridružujemo temu in gremo tudi mi. Je fant lačen? Ja, fant, ki je migal, a ne? Zdaj sem 10 km pretekal danes. Ja, halo?
Tole, on je ljubitelj avokada. Ja. Ej, tako, pa ljubitelj slamic. Ne, no. Pred južno pa še en iztekec, zato da pa gremo še na obisk, ne. Tako da, ne bo časa, ne. In je fajn po taki tekmi malo še zvrteti noge naprej. Zdaj le je tudi mečkom bolj toplo, ne. Lahko rečem toplo, vse pa bo znano. Mi zdi prej, ko smo bili še tam na brdu, bilo res mraz, ne. Ali pa zato, ko sem spil toplo kavico, zdaj le, ko sem krompir lupil za kosilo, ne. Tako da je fajn malo bolj v toplem biti. Gremo čez nov, ne most, novo brv, čez Savo, ne, sicer je to že kar skoraj eno leto, ne, ampak meni je to še vedno novo. Vedite, kot zanimivost, bila je takrat v avgustovskih poplavah, že konkretno na preizkušnji, ki je voda šla čist do klele gor. Neverjetno, koliko je bilo to vode. Človek sploh ne more predstavljati. To je bilo vse za 5 metrov višji. Še ne več, 5 metrov, sigurno. Tako malo za primerjavo. Dokam je šla Sava? Dokle gor? A? Bom sebe zraven postavil, ne? Takole. Jaz imam 190, 191. Tole gor je verjetno še enkrat višji od mene, pa do Save, ne, tudi še precej fali, tako da se prejle nisem nič kaj zmotil, ko sem rekel 5 ali pa 6 metrov. Ah, dir življenja, ne. No, te mislim, tole je topla voda, celo leto. Ma, po mojem, to pa vem, polet se kopamo, imamo enih 18 stopin, a pa 20, no. Zdaj imamo mogoče tam proti 15, ampak je topla, tako da se da pit po zim, nič gor ne boli. Wow, a? Tri glav. Rojstna hiša Jakoba Ljaža je tamle, pekte. To mora slab za danem, ne? Takole. Poč marno goro, ne? Tako da, tu so še medvode, ne? Tudi on medvoščan. Mislim, da ga vsi poznamo. Kakšno lepo galerijo imamo, ha? Finito. Propasere, moram reči, lepo po čas, v miru. Tako da, the best, ne, mi rekel. Da pa, južna. Domače natur, a ne? Ja. Kaj pa ti jedo? Jaz bom pa krompirček jedo. Ma klele, svoje papice, ampak hoče pa sam to, kaj imamo mi. No, danes imamo vege, tukaj jaz vsak dan jem meso. Ni čist vege, ker je namasti. Ok, namasti je, no. Tako da mi prav paše, kdaj tudi ne mesa. Evo, adio.